trenirali pa so seveda pridno tekom leta tudi naši tekmovalci v hitrih lončkih. Poglejmo nekaj naj trenutkov letošnjega tekmovanja. Kamera je ena prižgana. Kamera dve teče. Lončki so. Čau! Spremite najne poklončke. Juicy Juš in jasna sta pripravila hitre lončke. Dobro, glejte, dokaj vam ne uide, ker tukaj 100 na uro se gradijo piramide. Ni več, heca! A ste vi tudi pripravljeni? Smo! Dejmo, rdeči, dejmo, zeleni! Vzdušje je zelo napeto in zelo, zelo pripravljeno. Kako misliš, ni lončkov? Ja, kako? Prej so bili, zdaj jih pa ni. To je naša Juš. Hej, kaj bom pa jaz sestavljal? Jasne. Naj se vam čim več sestavi in čim manj podre. Čas je, da dvoboj se končno začne! Predajajo z rahlo prednostjo, tudi nič ni odločeno. To zelo smo izenačeni, bomo videli, kako bo šlo v finišu obema ekipam. Sedaj so res pomembni zbranost in mirnost. In praktično sočasna predaja lončkov. Osnovna šola Gornji Petravci je začela zelo suvereno, vendar tudi Prežihovega Voranca Bistrica nič ne zaostaja. Kakšna napeta tekma, solze sreče in tiste bolj grenke. Ampak to so zgodbe, ki jih piše šport. Se vidimo. Čau. Imaš ti kažem odstranjevalce lepile? Ja, imam, pridi z mano.